Ale? Halo? Remo? Baba šla? Le? Remo? Remo? Le? Remo? Demo tam le, ne za vas tole, le. Demo. Ajde. Silvester? Delek pot je, ma še vidim. Ma delek podično. Posočje je posebno, kakor smo posebni posočani, a ne, ma jaz vse čas pravim tako, da se narava naredila take, kot smo trmaste, strajne, borbene. Gremo. Pogoji za kmetovanje so tu v dolini težki. Malo je ravnine, predvsem je tu hrib, planine, ki so še žive in kjer se v poletnem času prepaše naša živina. Če planin ne bi bilo, bi bil stalež v dolini cirka za 40% manjši, kot je sicer, ker polet, ko ženemo krave na planine, v dolini pokosimo travnike okrog vasi in tisto krmo pripravimo za krmljenje v zimskem času. In jesen, ko se vrnijo iz planin, tam septembra, oktobra, odvisno, kakšno je vreme, kakšna je sezona, koliko trave še na planinah, jo potem še enkrat popasjate površine in potem, ko je huda zima, jih potem pa zapremo v hleve in tam krmimo. In to sožitje med dolino in planinami ni samo to neka folklora, to je naša nuja, naša potreba. Vsak, ko pride k nam, je navdušen nad pokrajino. Je zaprta, dolina je oska. In enkrat mi je ena gospa, ko je prišla na poslovni obisk k nam v mlekarno, rekla, uf, kot da bi se vozila po nekem kanjonu. Samo cesta, malo travnika, reka, Soča, potem pa že hribno obje strani, vidiš samo nebo, če pogledaš navzgor. In to smo mi. Tu tudi ne moramo imeti ne vem kakšnega poljedelstva, ker zato ni pogojev, niti je sadjarstvo, ki je pa vinogradništvo. Ampak od nekdaj je bila tu doma krava in ravno živinoreja je Posočanom pomagala, da so preživeli tudi tiste najtežje čase v preteklosti. In zato se tu res ponašamo s tisočletno tradicijo znanja o sirarstvu. Jaz sem tudi doma na kmetiji, tudi doma molzemo. In še kako dobro vem, koliko se treba potruditi, koliko znoja preliti, da lahko potem na konc meseca, če tako rečem, dobiš tisto plačo. A veste, jaz zelo krat rečem, da en čas samo molzeš oziroma delaš zaradi čistega veselja, potem pa moraš nekaj od tega imeti. In to je primerno plačilo za mleko, ki ga kmetje namolzejo. In zato je zdajšnja mlekarna Planika v 100% lasti kmetijske zadruge Tolmin, se pravi kmetov iz Posočja. Mleko na Vojskem se pravim, so začelo daje že pred 45 leti. Ta zgodba še do zdaj traja, zdaj sicer nas je manj vseh, ki oddajamo mleko na te relacije iz Vojskega, pa se sprotoma pobere še čekovnik, je vseh skupaj 8. Glede na to, da je ta mlekarna Planika precej oddaljena od nas, ne? Pa da so vseeno pripravljene na to, da odkupujejo mleko od nas, smo zelo veseli, da imamo ta možnost, ne, da se lahko ta mleko nekam odda. Ne.
Če bomo to sožitje od kmeta, kupca, potrošnika, ki konzumira vse to, kar mi v mlekarni naredimo, lahko vzdržvali v eni trdni, močni, bom rekla kar ogrlici, in da noben biserček ne bo tu odpadu, bo ta ogrlica ostala cela. In potem pomeni, da bo tudi tu življenje v Posočju se nadaljevalo, bodo vasi naseljene, kar je izjemnega pomena, bo pokrajina obdelana, bodo še slišati zvonce na planinah visoko nad reko Sočo, nad 1000 metrov nad morjem, ker lepa pokrajina je, lepa, če je obdelana. Halo, gremo, halo, gremo, Gremo. Na planini sem bil, kar nisem imel niti še eno leto. No. To je bilo pač tako, da če imaš starša, oba bolj v kmetijstvo usmerjena in varstvo in pa otrok, je vrata tako, da mora otrok z staršmi na planino. Ne. In mi ni žal, da me samo peljala, no, ker sem pač skozi to spoznal telo, naravo oziroma tudi samo družbo, življenje, svojo ženo, no, sem spoznal na planini. No. Tudi poročili se tukaj. To je en tak način na življenja, ker se ga moraš se ga ne da naučiti, oziroma pač se moraš z njem roditi. Tle sta samo dve variante, ali ga imaš rad, ali pa sovražiš do amena, ker ne, da ti eden stalno pa to, pa to, pa to, pa zdaj je to, pa zdaj je drugo. Ker tle ni njega, kom rekel, napisanega scenarija, jaz jutro bomo pa to naredili. No. Že to, sam pohon živali na planino, no, je kar povezan s trmo, ja, ker drhač bi rekel, se to nima smisla, ne, ker da te to neki lovijo, tele krave, ali ti krave, ali krave tebe, pa vseh hrmah, to je, ne vem še točno, kdo lovi koha, ampak na konc pridemo vsi skozi vrata, ne. Trma dejansko je, ne, se tudi tle v bistvu, v največmu nalivu ob 4 ur zjutro, če bi bilo kjer mu sred Ljubljane ali pa Kopra ali pa Maribora rekel, dej, zdaj se obleču palerinom pa nareden kroh okrog bloka, bi rekel, ti si bolan. Mi tle vzamemo mehlaj tako v roke, po palco, dežno obleko in pa dežnik še zraven za vsak slučaj in greš lepo s 1200 na 1300 piješ po krave ob 4 zjutro puvni tam. Ne. In zelo verjetno, da boš mol, že kaj greš gor, veš, da boš mol še enkrat jet, ker boš sigurno kako pozabil, ker se ti skriva pod vsakem ta druhem drevom ena. Ne. Tako da ja, moraš biti kar malo, zdaj ne vem točno, ali trmast, ali obrisen, v glavnem, ma nekaj v teli smer mora biti, ne. Da se s tem ukvarjaš. Cesta je težko prevozna, sploh za tele velike kamione, karkoli, no. Tako da tudi v bistvu sama tradicija na naši planini, mi smo bili odskos, ko bom rekel, sirarska planina. Tle se v bistvu predelava vse skup, sire, skuto, maslo, sir imamo, ta naš tolminc, neki več nekih različnih proizvodov se tle prav dost ne da predelati, zato ker je pač problem samo hlajenje, sami jogurti rabijo pasterizatorje, to ne gre tle tako skupne. Nekega umetnega hnojenja ga ni, tu niti če bi ga hotel, ga ne moreš izvesti, ker pač po teh pašnikah to ni mogoče, ne, ker ni nedostopane. Ne. Tako da v bistvu, kadar se krava polula in pokaka, to je v bistvu edino hnojenje, kar se samo na sebe hnoji. Imamo plahtico, trave take drhačne, arnike, dostle materine dušce, polno zelize. Neki od teh jih krave jejo, neki jih ne. Sigurno se pozna to tudi na mlijeku, ne. Thank you.
Mlekarna Planika je manjša mlekarna, četrta po velikosti v Sloveniji, ampak zato pokrajino izjemnega pomena. Letno odkupimo približno okrog 7 milijonov litrov mleka. Ko se pač naredi te hitre teste, da je z mlekom vse v redu, da niso prisotni antibiotike pa druge zaviralne snovi, pa aflatoksini, pretočimo v zbirne cisterne in potem ga pač razporedimo, najprej gre na pasterizacijo, ker se mleko pasterizira na 76 stopinj, da umre vse, kar je v mleku nezdravega. In potem mleka v nasprotju z drugimi mlekarnami ne homogeniziramo. Mi pa želimo, da ostane mleko tako, kot je bilo namoženo pri kravi. Ponosna sem na to, da lahko rečem, da v mlekarni nimamo nobenega eja, da še zmeri delamo samo beli program, če tako rečem, to je konzumno mleko, ekološki jogurt, da delamo kefir, da delamo kislo mleko, da delamo pinjenec, da polnimo sirotko, da delamo albuminsko skuto, tako kakor se dela na naših planinah, da proizvajamo različne vrste sirov, ne samo tolminca, ki je resnično kralj naše proizvodnje in je tudi zaščiten na evropskem nivoju. V mlekarni Planika odkupujemo mleko celo leto itak, ne? In v poletnem času zgubimo približno 4 do 5 tisoč litrov mleka dnevno, ker določen del krav gre na planine. Tiste krave pa, ki grejo na planino, se gor mleko normalno molze in predela v sir, ki ga potem mlekarna Planika ne odkupi, ampak ti sir imajo kmetje sami in ga potem sami tržijo. Krave, ko so zunaj na paši, ko so tudi v hribih, v planinah, morajo biti, tam so pogoji izjemno težki, trdi. Ponekod so planine toliko strme, da ne more krave niti v ravnino pasti, ampak pasijo, si naredijo steze, da lahko pasijo v hribo, rečemo med drugim. So pa trpežne, zdrave, imajo močne noge in to se odrazi tudi na samem mleku. In tudi krma, ki je nakošena v tej dolini, je dobra in tudi to, a veste, na konc koncu je še kako velja rek, da krava se pri vobcu molze. Ne začne se delati sir ali pa bilo kakšen drug proizvod pri mleku, ki je namolženo, se začne delati v jaslih od krave. V jaslih, v krmi, ki krava poje, ki je potem predela in potem nastane mleko in potem gre naprej.